Spoštovane gledalke in gledalci, ko se boste peljali proti Ilirski Bistrici, pa če bo pot zanesla čez Knežak, se ozrite levo in zagledali boste krasno urejeno domačijo, kjer seveda domuje letošnji inovativni mladi kmet Gregor Slavec, ki ga tudi pred našimi kamerami že prav lepo pozdravljam in seveda iskrene čestitke ob večjih obeležjih letos. Ne? Med drugim vas je tudi minister za kmetijstvo obiskal doma. Res je, ja. Pozdravljeni gledalci, pozdravljeni vi, gospod. Hvala za čestitke in res je, ja, letos oziroma v lanskem letu, se pravi v letu 2021, sem prejel naziv inovativnega mladega kmeta, na kar še evropsko nagrado za najboljši projekt za izboljšanje podeželskih območij in pa tudi dobili smo naša kmetija status ARK središča, se pravi kmetija, katera vzreja pretežno oziroma v večini avtohtone slovenske živali. Ena lastovka še ne pomeni pomladi, pa je vseeno to dovolj, da ste vzgled mladim kmetom na tem področju, kjer je kmetijstvo močno nazadovalo v preteklosti, da se spet ponovno naselje dvigne in spelje to kmetijstvo v smer, ki si jo ne samo Ilirska Bistrica, ampak nasploh ta del Slovenije zasluži. Jaz mislim, da smo dober vzgled, dobra odskočna deska in da smo neka zgodba, katera je dokazala, da mora reči v zadnjih 8 letih, kolikor je naša kmetija stara oziroma odkud sem jaz obudil to kmetijo, da se da tudi na tem območju, kjer je mogoče je malo zapostavljeno oziroma malo težje kmetovati, da se da tudi eno zgodbo uspešno spisati oziroma dvigant kmetijo nazaj na nek nivo. Drobnica ni nikoli izumrla na tem področju. Ne, res je, drobnica je bila vedno nekje tlele prisotna. Bom rekel, sicer drobnica bolj ovce, kakor pa koze. Mi smo pa videli, se pravim, bolj v kozah potencial, namreč veliko bolj očistijo, grmovje pojedo, travno rušo popasejo, skratka na teh naših kraških travnikih izkoristijo boljšo pašo. No, bom rekel, imamo seveda tudi ovce, no, ampak naša pretežna panoga so pa kozereja, ja, koza. Verjetno bodo kuharski mojstri, ki se bodo na tem gradu poskusili v dobrotah in obujati dobrote, prav hitro poslužili mleka in pa sirov iz vaše proizvodne, ker kozje mleko, kozji siri so tisto, kar sodi v vrhunsko kulinariko. Seveda, sploh če se z ekološkega kozjega mleka, vrhunske kvalitete, tako kot je pač naše mleko, in če ga še pol predelamo v sir, skuto, jogurt, ne nazadnje, mi smo precej poznani tudi po najboljšem kozjem sladoledu, če smem tomu tako reči, oziroma sladoledu iz ekološkega kozjega mleka, da ne bomo govorili o kozjem sladoledu, in verjamem, da nas bojo vključili v to ponudbo. Med drugim tudi imamo zelo dobre jajčne testenine iz posem ekoloških sestavin, se pravi ekoloških jajc in ekološke moke, različnih tipov moke seveda. Tako da skratka, pri nas najde en lep, dober nabor ekološke hrane oziroma ekoloških živil, katere bojo verjamem, da vključili v kulinariko in med drugim pa tudi obiskovalci naše kmetije lahko si naberajo eno dobro košarico, tako dobrot za domov, pa se sami poskusijo v kulinariki. Poletje je tisto, ki vabi na sladoled. Pri vas ni razstava sladoledov po barvah. Okusov je pa vseeno več. Ja, res je. Bom rekel, okusi so precej omejeni, ampak vsak najde svoj okus. Namreč, naši sladoledi so povsem naravni, se pravi, ekološko kozje mleko je osnovna surovina, dodamo še rjavi ekološki sladkor, povsem naravno bazo in pa povsem naraven okus. Se pravi, ne vem, če je to okus lešnik, mi dodamo dejansko notri lešnike, nobenih emulgatorjev, nobenih ojačevalcev okusov in glih tako je z vaniljo, čokolado, ne nazadnje tudi se z kozjim jogurtom, katerega vmešamo v sladoled. Tako da skratka, nabor je tam nekje do 8 različnih okusov, mi pa dajemo poudarek, da so povsem naravni ti okusi in vrhunske kvalitete in itak najboljši. Gregor, lahko bi rekli, da ste naturščik, niste obredli pol sveta in najbolj znane kmetovalce, ki so vam ta trenutek lahko enaki ali podobni po usmeritvi, ampak ste se učili sami. Res je, ja. Bom rekel, ta inovativnost, ta želja po nečem novem, drugačnem, po neki dodani vrednosti na kmetiji, nam je dala ta rizikovalno žilico, da smo skozi literaturo, bom rekel, skozi splet, skozi ne nazadnje strokovnjake, katere smo vključili to našo zgodbo, naredili eno mogoče se upam trditi čist drugačno zgodbo, kot je običajna kmetija, se pravi, ne pomolzamo 30 krav in ne oddamo tega mleka v nadaljno predelavo, ampak pomolzamo tistih 40 koz in to mleko sami predelamo oziroma svežega kot takega prodamo. Skratka,
in mal drugačna zgodba, bom rekel, sploh na tem področju, kot smo že v začetku pogovora rekli, ker smo nekako prepričani, da se pa ne da, da je pa tudi tako težko. Tisti, ki bi želeli morda prihiteti tako na hitro na obisk, pa si vzeti še neke zaloge za domov ali za na izlet, se lahko ustavijo pri vas. Pa tudi na spletu vas najdejo. Seveda, bom rekel, dobrodošli. Na spletu, bom rekel, spletna stran se lih kar postavlja, malo nas vse skupaj prehiteva, oziroma nam zmanjka časa in, bom rekel, rok, da bi se to naredili, ampak skratka smo v funkciji postavitev spletne strani. Smo pa zelo aktivni na Facebooku, tako da tam nas lahko obišče, bom rekel, to je neka začasna trenutna rešitev, kjer lahko spoznajo našo kmetijo, našo ponudbo, skratka vidijo, kako naša kmetija živi oziroma kaj se na njej dogaja. Govori se, da mlade dame, ki si želijo do poletja popraviti postavo, morajo jesti jogurt iz kozjega mleka. Tako se govori in mi to verjamemo, zato imamo to, to v ponudbi. Torej, ponudba pri vas doma in tudi sicer bomo v poletju videli tudi kakšno stojnico morda ob cesti, tisti, ki bi hiteli preveč in ne bi ujeli, kje ste doma. Mi si predvsem želimo, da bomo eno tablo postavili ob cesti, namreč do zdaj imamo malo probleme s to postavitev tabel, ker to ni tako, da kar primeš tablo pa postaviš, ampak pa treba še en kup dovoljen. Upam, da bomo vse to birokratsko zadevo speljali in da bo res na sami glavni cesti vas usmerilo levo, tistih 20 metrov dol z ceste, kjer se ustavite na naši domačiji, se pravi skoraj da na cesti, no bliže skoraj ne moramo biti. Do poleti bo tudi tam zgrajen večnamenski objekt, oziroma bomo rekli temu skladiščni objekt, kjer bodo te naši izdelki na voljo in pa trudimo se, da bi vključili v ponudbo tudi širše, se pravi ostale kmetije, širšega območja, tako ekološke, kot ne ekološke, predvsem pa, da so kvalitetne. No. Tako da boste verjamem, da dobili na enem mestu res ta pravo košarico dobrot naših in okoliških kmetij. Javni zavod za turizem pa tudi župan se radi pohvalijo z vami in z vašimi dosežki. To pomeni, da je s celotno občino enostavno sodelovati, če imaš voljo in če si dober. Tako je, ja, res je. Če greš ti nasproti njim, oni gre nasproti tebi, se pravi neka sinergija se zgodi, se rodi in potem je to sodelovanje na visokem nivoju, tako kot dejansko je zdaj med nami in občino. No? Tako da tle je izredna zahvala tako županu, kot pa samemu Ticu, da prepoznajo v meni to zgodbo in da pač jaz sem pripravljen z njimi sodelovati. In zato bom tle mogoče malo pljunil v lastno skledo, če se lahko temu rečem, pa bom rekel tudi ostalim kmetom, kmetijam, ne se tudi oni sami malo približajo občini in pa Ticu, ne pa samo čaka, da pride onih njim. Odlično. Kolesari, kot je Maja že napovedala, bodo začeli masovno počasi prihajati, pomladni meseci prihajajo. Bo tudi kakšen kozji napitek za moč za kolesarje? Kozji napitek bo, zdaj to je nič kaj poslovne skrivnosti, ste me malo izvali, pa bom vam povedal, da če bo vse prav, bomo sirotko z okusom dodali v ponudbo in ta bi mogla biti tista ta prava energija, tista prav power za nadaljne izhodišče oziroma za nadaljne kolesarjenje. Obenem bom pa tudi povabil vse te potencialne kolesarje, izletnike, da se ustavijo na naši kmetiji. Namreč naša kmetija je izredno lepo izhodišče za bližnje hribe, če samo omenim Mašun, Šilentaber, grad Kavc. Skratka, nič koliko poti vodi iz naše kmetije. Tako da, dobrodošli, parkirišče je, volja je, magičen napitek bo, tako da evo. Hvala lepa in seveda vse dobro, uspešno še naprej tako v kmetovanju, kot seveda tudi v prijateljevanju vseh, ki vas bodo obiskali. Hvala lepa, dobrodošli.